Blagoslov, tukaj smo zdaj v osmi knjigi Janezov evangelij, po nareku Jezusa pisal Jakob Lorber. In v 176. poglavju je bistvo jarese. In vam bom prebral. Bistvo jarese, kaj je jaresa in kje je Bog, je razloženo. No, začnimo. Nato sta mi gostilničar in njegov sin znova zahvalila, sta se mi znova zahvalila za ta pouk in gostilničar je nazadnje rekel: "Velika in sveta jaresa je, da se človek zgolj za jareso osvobodi vsakršne zaslepljenosti in prevare." Toda številni modreci vsem nam znanih ljudstev so se neprenehoma spraševali po jaresi. Jo zavzeto iskali, a je niso mogli najti. Vendar še nihče ni povsem odkril in ljudem razumljivo razložil, kaj je jaresa. In tako bi rad zdaj, ljubi gospod in mojster, od tebe slišal, kaj je v bistvu jaresa. Kajti to nam lahko najbolje razložiš prav ti, šele tedaj, ko človek ve, kaj je jaresa, kje in kako jo najti, jo lahko sprejme za življenjsko vodilo in se tako znebi zaslepljenosti in prevare. Kaj je torej popolna jaresa, kako in kje jo najdemo? Jaz sem prijazno odgovoril: "Poglej me in dobro poslušaj, kaj ti bom povedal. Bog, eden in edino zaresni, je jaresa. Kdor je našel Boga, edino zaresnost, je našel tudi jareso, ki ga bo osvobodila in v celoti oživila. Ko človek najde Boga in spozna njegovo zvesto z razodeto voljo, po njej živi in ravna, potem tudi sam v sebi postane jaresa. Ko pa je človek to, je tudi že svoboden in napoveduje in napreduje od smrti sveta in njegove materije v življenje Boga. V tebi vidim še eno vprašanje, na katero ni tako lahko odgovoriti, kakor na prejšnje. To, da na to tvoje novo, še ne izgovorjeno vprašanje, bom že našel odgovor, ki bo razumljiv vsakomur. Tvoje še ne izgovorjeno vprašanje pa je: res je, da je Bog edini jaresa in kdor najde Boga, najde tudi jareso, ki ga osvobodi, toda kje je Bog? Kdo je, kakšna je njegova prava vola in nazadnje, kako najti Boga, kako prepoznati, da je prav On Bog? Glej, ljubi moj prijatelj, na to vprašanje mi res ni težko jasno odgovoriti, to, da moj odgovor boš zelo težko razumel. Vendar poskusimo. Glej, Bog je čisti in večni duh. Ta večni duh pa je ena sama čista ljubezen. Torej, večno življenje je samo. Ljubezen pa je ogenj in v sebi plameneča svetloba in vse to je jaresa. V Bogu kot večnem pravzroku vse biti so tudi popolno samozavedanje, najvišja inteligenca, modrost in moč. In če ne bi bilo tako, potem tudi nikoli ne bi bilo nič ustvarjeno, kajti tisto, kar je samo v sebi nič, se nikoli ne more razviti v nekaj. V Bogu sta tudi večno navzoči najvišja inteligenca in najsvetlejše samozavedanje, ter zmeraj delujeta tukaj in zdaj. In če ne bi bilo tako, kdo bi angelom in ljudem omogočil inteligentno življenje in samozavedanje? Ali je mogoče komorkoli karkoli dati, ne da bi to imel tudi sam? Ali lahko nema in surova sila poraja razvito življenje? V življenju si pogosto vidijo vse opreg divjati vsakovrstne slepe in v sebi neme sile, to da ali si kje videl, ki je videl divjati orkan, ki bi s svojo velikansko močjo in silovitostjo zmogel zvrtinčiti skupaj vsaj najskromnejši ovči ali svinski hlev. Ali je strela, ko udari iz oblaka na zemljo, kdaj zapustila kaj drugega, kakor zgolj skrajno neurejeno uničenje. Le opazuj vse to, vse te neme moči in sile, v njih in na posledicah njihovega surovega delovanja ne boš nikoli našel ničesar, iz česar bi lahko razbral vsaj iskrico kakršnekoli inteligence in razuma.
Moder raziskovalec bi sicer lahko v še tako surovem delovanju slepih in nemih sil odkril neki red in smiseln načrt. Toda ta ni dosežek slepih in nemih sil in moči, temveč je božja last. Samo Bog lahko svojo najvišjo in neskončno modro močjo volje sproži takšno delovanje, da bi koristilo temu ali onemu predelu na zemlji. Opazuj rastline, živali in zlasti ljudi, pa boš v vsem opazil velik red in moder načrt, povezan z najboljšim smotrom. Te žive stvari pa tega sebi niso mogle zagotoviti, saj obstoj ne izhaja iz njih in nikoli ni izhajal. Ker pa obstajajo, njihov obstoj dokazuje, da mora obstajati skrajno moder prastvarnik. In je tudi razumljivo, da so lahko zgolj njegova najvišja inteligenca, njegova moč in njegovo popolno samozavedanje. Priklicati ta raznovrstna bitja in njega samega. Človek sam ima v svoji duhovni še nerazviti čisti naravi življenjski sferi že svetlo daljnosežno inteligenco, iz katere se razvijeta um in pamet. Kakor drevo iz semena in svojim umom kmalu ustvari zelo opazna in dobro urejena dela. Kdo razen Boga lahko torej človeku, katerega telo je umetelen organizem in skrajno modro zasnovan življenjski ustroj, da njegovo inteligenco, samozavedanje, pamet, razum, ljubezen in povsem svobodno voljo. Z njeno ustrezno dejavno močjo vse to ohranja in do konca izpopolni. Prijatelj, če to, kar sem ti pravkar na kratko opisal, le malo premisliš, boš o tem tudi povsem zlahka našel naravno pot. Po kateri človek, če to res iskreno želi, lahko najde Boga in z njim tudi večno jareso. In če človek stopi na to pot za vso ljubeznijo do tistega, ki ga išče, ga bo tudi našel. In ko ga najde, mu bo najdeni tudi kmalo v znanju svojo voljo. Če človek ravna temu primerno, bo tudi jasneje in svetleje njegovi duši, ki se po ljubezni do Boga, ki ga je našla in spoznala, če dalje bolj združuje z Božjim duhom. In glej, ko se to stane človeku v dejanji, potem človek sam postane jaresa. Ker je v sebi jareso našel in tako boš zdaj tudi dobro razumel, kaj je jaresa, kako naj bi jo iskal in kako in kje jo lahko zmeraj tudi zanesljivo najdeš. Če pa si jareso našel in tako postal tudi svoboden in čist, bo tudi vse drugo, kar te obdaja, ena sama resnica, jaresa, čistost in svoboda. Kajti za zaresnega je vse zaresno, za čistega vse čisto in za svobodnega vse svobodno. Več za zdaj ne potrebuješ. Vprašaj pa se, ali si razumel vse to, kar sem ti zdaj povedal. Ja, kaj je resnica? Jaz si pravim ja resa, ker res ni, je pravzaprav laž beseda in je ja res tist, kar je res. Zdaj za konec vam bom pokazal še v 8. knjigi Kazalo. Če si boste lahko to knjigo, ki je pridobil, boste lahko prav srečni, kajti tukaj je tudi nekaj preroških zadev napisanih. Poglavja so dolga približno dve strani, zato jih je skoraj 250. Videli boste tudi, da so farizej imel dosti podobno bogoslužje in politiko kot današnja cerkev v Rimu. Oziroma je rimokatoliška cerkev totalna kopija farizejstva. To boste spoznali šele, ko boste tole knjigo prebrali. Prej pa ne boste mogli, nikjer pa to ni napisano razen tukaj. Ja, resa. V tej knjigi je tudi napisano, kako prvi senator, zakonodajalec Agricola, s svojimi 10 prijatelji, spozna Jezusa in zaradi tega pride iz Rima. In prav ta Agricola je zadolžen za nadzor vsega duhovništva v rimskem imperiju.
Zelo se je potrudil na Oljski gori z njimi in prav Marija Magdalena jih je pripeljala do Jezusa. Seveda je Jezus tako hotel. In zaradi tega Agrikole je bilo Jezus v Rimu zelo močan, takoj po njegovem delovanju. To je to. Bog z vami. Osma knjiga je tudi napisan, ki je lažni prerok sedi. Pa vam ne bom povedal, kje. Lahko si pa mislite. Z Bogom.